Pozdravljeni in dobrodošli v dogodkih tedna. Izteka se zadnji počitniški teden in počitnice bodo kmalu ostale le še v spomin. V torek bodo osnovne in srednje šole odprle svoja vrata in učenci se bodo vrnili v šolske klopi, tako kot vsa leta pred korono. Ne sicer letos čisto tako, a vendarle bodo znanje spet dobivali v šolah in ne več zgolj prek interneta. Začetku novega šolskega leta je namenjenih tudi največ vsebin v današnji informativni oddaji. Ta teden so v slovenskih osnovnih in srednjih šolah tekle še zadnje priprave na začetek novega šolskega leta. Kljub predpisom in navodilom strani vlade in Nacionalnega inštituta za javno zdravje je precej stvari ostalo v avtonomiji posamezne šole, tako da je bilo iskanje pravih rešitev pri organizaciji pouka na plečih ravnateljev in ostalega kolektiva. Kako so se pripravili na osnovni šoli Litija in Gradec, sta povedala ravnatelja. Okay, moram povedati, da priprave na letošnje šolsko leto potekajo kar malce drugače, kot so v preteklih šolskih letih, kajti vse skupaj je podrejeno situaciji v povezavi s COVID-om, ki nas zdaj že kar nekaj mesecev obremenjuje tako ali drugače. Seveda moramo upoštevati navodila pristojnih ministrstev, ki seveda ne prihajajo tako hitro, kot bi si mi v šolah želeli. Dobili smo neke iztočnice, variante A, B, C, D, na podlagi katerih naj bi organizirali delo v začetku šolskega leta. Torej, varianta B naj bi bila trenutno aktualna. Ta varianta je povezana z uporabo mask, z uporabo čistil, potem razkuževal, upoštevanjem varnostne razdalje. Potem režim pri pouku ne bi bil tak, da se učenci čim manj mešajo med sabo, predvsem učenci različnih razredov, medtem ko učenci istega razreda so jim bližji stiki malce bolj dovoljeni. Tako da je priporočeno čim več športa se izvajati v naravi oziroma na zunanjih površinah. In še veliko stvari, ki bo pač bomo mogli upoštevati, vkolikor jih bomo lahko. Mislim, kar se tiče pouka v področnih šolah, mislim, da je lažje izvedljivo, pa bolj enostavno, glede na to, da je število otrok v razredu precej manjše, kot je v matični šoli. Da so tudi površine, po katerih se ti otroci gibljajo, glede na število, dosti večje, ne? In je bolj lažje zagotavljati in razdaljo in bližino. In tudi, če slučajno do česa pride, se manjše število otrok umakne v karanteno oziroma učiteljev. Tako da tukaj ne vidim nobenega problema. S prevozi trenutno se še konkretno ne ve, kaj in kako, glede na to, da navodila NIJZ-ja so še vedno taka, kot so bila. To se pravi, manjše število otrok v vozilu, uporaba mask, s tem, da smo ravno danes dobili neko obvestilo, pojasnilo strani občine kot plačnika prevozov, organizatorja prevozov, da naj bi se prevozi izvajali tako, kot so vse do zdaj, to se pravi brez omejitve števila otrok, s tem, da se strogo nosi pač masko. Ne. Na svet za starše bi bil ta, da lepo prosimo, da ne pripeljajo v šolo bolnega otroka. Kadar menijo, da je karkoli narobe z otrokom, pa ne samo tale prehladno bolenje oziroma sum na COVID ali karkoli, ko je otrok bolan, mora ostati doma. Naj ne prihaja v šolo. To je edini nasvet, ki ga lahko dam staršem. Vem, da to predstavlja za marsikaterega starša problem, ker si mora organizirati varstvo za svojega otroka, oziroma si mora zagotoviti dopust oziroma neko drugo varianto, da je otrok na varnem in je vse potem ok. Mi smo ravno končali danes z pedagoško konferenco. Tako da tista generalna, glavna navodila v kolektiv so odšla. Kar se tiče pa navodil, ki prihajajo na našo šolo, prejšnji teden smo bili na konferenci na Brdu, ki jo je organiziral Zavod Republike Slovenije za šolstvo, bila je ministrica,
Tako da tam je bil en sklop navodil. Prejeli smo brošure, kjer so noter opisani vseh 6 modelov, po katerih bi lahko šolsko leto štartalo. Dobili smo informacijo, po katerem modelu bomo štartali, in zaenkrat ta informacija še kar drži. Včeraj zvečer je prišla zajetna okrožnica strani ministrstva, v kateri so bile informacije od inšpektorata, Zavoda za šolstvo, centrov šolskih dejavnosti. Nekaj je pa tudi na avtonomiji šole, da se sama odloči, kako bo te stvari izpeljala. Mislim, da imamo zdaj odločitev že precej dodelano, manjka nam tisti prvi šolski dan, samo še logistična organizacija, pa da potem v končni meri tudi predstavimo obvestilo za starše. Obvestilo za starše ne bi šlo danes, jutri, enkrat potem na spletno stran. Kako natančno po urah bomo organizirali prihajanje učencev, od tam naprej, ko bodo pa učenci enkrat naši, imamo pa stvari dorečene. Ta najbolj, tudi kar se meni zdi, najbolj nujna stvar, ki je tudi na vsak način življenjska, ki tudi, ko bodo te stvari nekako, upam, da minile, da jo bomo vseeno obdržali, je higijena rok, higijena kašla, vseeno nekoliko distance pri socialnih stikih zaradi prenosa, ne samo tega virusa, tudi kakšnih ostalih virusov. Zdaj le v tem začetnem obdobju so tudi maske tiste, ki se jih bomo držali in jih bomo uporabljali. Predvsem pri hoji po hodnikih in pri potem obiskih kakšnih dnevov dejavnosti, ko se bomo z avtobusi, pri prevozih. Ne, to bi mogoče na tem mestu tudi poudaril, da na vseh prevozih so maske obvezne. Učenci zasedajo vsa mesta na avtobusu ali na kombiju, ampak je pa obvezna nošna mask ne glede na starost. V bistvu je stvar precej podobna. Ne. Gre za šolo v malem, ne. Naša šola pa jo pomanjšate za nekaj oddelkov, pa pridete na podružnico. Je nekoliko manj učencev, je nekoliko manj učiteljic, ampak omejitve ostajajo enake in skrb in držanje pravil poskušamo potem v enaki meri. So določeni deli, kjer bomo težko zagotovili popolno nemešanje in nedruženje. To je v času obrokov, predvsem kosila tu na matični šoli, podaljšano bivanje je specifika. Ko bomo enkrat zagnali izbirne predmete, neobvezne izbirne predmete, manjše učne skupine, tam prihaja do določenih mešanj, ampak bomo poskušali pa v razredih, ker je manj učencev, potem tudi te stvari tako nekako izvajati, da bo razdalja, da bo temu metru, dvema metroma zadoščeno. Predvsem ne želim, da bi zdaj v tem obdobju, ko še ni nobene potrebe, govorili o kakršnikoli paniki. Poskušamo z upoštevanjem teh navodil izpeljati in če bo stvar delovala, potem je to zelo v redu. Če se bo izkazal, da smo pazljivi premalo, imamo takoj potem tudi kontakt z ministrstvom in pa z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje in bomo stvari postavili na drugačen imenovalec. Zaenkrat poskusimo vsi skupaj se držati teh osnovnih stvari, paziti en na drugega. Mogoče v tem začetnem delu, ko zdaj res ne moramo reči še, a bo stvar 100% delovala ali se nam bo epidemiološka slika poslabšala, ne, da ni tega druženja z osebami, ki so starejši od 60 let, oziroma da so otroci doma pri tem druženju pozorni, da če imate starše, ki so v bolj občutljivih skupinah, da ste malo bolj pozorni na te stvari, ampak predvsem pa življenje ne moramo čist na glavo obrniti. Tudi nekak stvari kažejo, da ni tiste hude nuje, da bi te stvari ne vem kako obračali na glavo, ampak previdni pa prav je, da smo. Priprave na varen začetek šole pa tečejo tudi v slovenski policiji. Ta se vsako leto aktivno vključi pri zagotavljanju varnosti v prometu in tako je tudi letos. Opozorila za vse udeležence v prometu ostajajo ista kot vedno. Zavedati se je treba, da so otroci najbolj ranljiva skupina in da mi je zato potrebno nameniti največ pozornosti. Policisti se zavedamo odgovornosti vseh deležnikov, ki skrbimo za varnost cestnega prometa, da poskrbimo za varnost otrok, najšibkejših udeležencev v cestnem prometu. Ob začetku in tekom šolskega leta policisti v okolici šol zagotavljamo, da je varnost kar največja, predvsem pa varnost otrok, s tem, da opravljamo pogoste nadzore prometa, udeležence v prometu pa že sedaj opozarjamo na skorajšnji prihod otrok na ceste. Prav tako bomo pregledali prometno signalizacijo in v sodelovanju s šolo varne šolske poti
ter morebitne pomankljivosti odpravili, na nevarnost pa bomo opozorili tako starše kot otroke. Otroci so kot prometni udeleženci lahko nepredvidljivi, zato morajo za njihovo varnost poskrbeti predvsem drugi udeleženci v cestnem prometu, vsekakor so pa starši tisti, ki so odgovorni tudi za primerno in varno obnašanje otrok na cesti. Kontrole bomo izvajali preko celega leta, saj prometna varnost ni pomembna samo nekaj prvih šolskih dni, ampak celotno leto. Pri tem bomo pozorni predvsem na upoštevanje cestno-prometnih predpisov, ki se jih morajo držati tako vozniki kot pešci in kolesari. Poudarek bo na upoštevanju omejitev hitrosti ter tehnične brezhibnosti vozil za prevoze otrok, pravilen prevoz otrok in uporabo varnostnih pasov oziroma sistemov za zadrževanje. Kot uvodoma povedano, bomo zgolj vsi skupaj lahko poskrbeli, da bodo otroci varni na cesti. Srečno in varno na cesti. Nepogrešljiv prispevek k prvim šolskim dnevom zadnja leta dajejo tudi sveti za preventivo in vzgojo v cestnem prometu. Poleg tega, da organizirajo prostovoljce, ki v okolicah šol pomagajo najmlajšim, je pomembno tudi njihovo svetovalno delo, predvsem pa nenehno opozarjanje na strpnost vseh udeležencev v prometu. V svetu za preventivo in vzgojo v cestnem prometu občini Litija smo dobro pripravljeni kot vsako leto na prvi šolski dan, na začetek šolskega leta. Vemo, da bo na cesti polno otrok, šolarjev. Predvsem bodo na varnosti tisti najmanjši, prvošolčki. In seveda smo svetu pripravili kot vsako leto varovanje šolskega območja po celotni občini okrog šol, na prehodih za pešce, na križiščih, na šolskih poteh, ki so kot seveda vsako leto dobro pripravljene za začetek šolskega leta, ker bodo otroci peš hodili v šolo. Zelo pomembno je tudi, kako se otroci obnašajo na avtobusnih postajah pred šolami. Zelo pomembno je seveda, kako bodo otroci najmanjši, tudi igre otrok bo več po cestah, ko se prične šola, da bodo otroci oblečeni v svetla oblačila, da bodo označeni s kresničkami, odsevnimi trakovi, da bodo starši govorili o problematiki v cestnem prometu, da se učijo prometne znake, prometne predpise. To je zelo pomembno, da se otroci o tem pogovarjajo, starši, tako tudi z učitelji in tudi med seboj. Seveda treba pa voznikom položiti na srce, kot vedno, da je treba voziti v skladu s prometnimi predpisi, upoštevati predvsem omejitve hitrosti, voziti po sredini pasu zaradi srečanja s pešci, dati prednost pešcem, kar je bistvenega pomena. Tudi na to je treba opozoriti, da pešci, otroci, šolari hoja vedno po levi strani, da je kontakt z vozilom, ki prihaja nasproti. Skratka, če bomo vsi upoštevali vse, kar je potrebno, potem bodo otroci na cesti varni kot vse doslej. V Litiji se vedno potrudimo, tudi vsi tisti, ki bodo sodelovali na povabilo Sveta za preventivno vzgojo cestnega prometa občine Litija, pri varovanju teh otrok so dobro podučeni, to so starejši, predvsem starejši ljudje, ki bodo, če bo potrebno, tudi kakšnega voznika opozorili, da ne zmanjša hitrost. In to se moramo držati predvsem te prve šolske dni, tudi celoten september in pa celotno šolsko leto. Ne pozabiti, čez celo leto vsako življenje je dragoceno in velika škoda bi bila, da bi kdorkoli bil poškodovan ali bog ne dej zgubil življenje na cesti zaradi samega prometa. To je bistven poudarek. Litijska knjižnica je tudi med letošnjimi počitnicami pripravila tradicionalno akcijo Poletavci, poletni bravci. Namenjena je tistim mladim, ki radi berejo tudi med počitnicami, ko branje ni namenjeno zgolj šolskim zahtevam. Akcija se je dobro prijela in v Litijski knjižnici so bili iz leta v leto veseli vedno večjega števila poletnih bravcev. Kako je s tem letos, pa je povedala direktorica Andreja Štuhec. Čeprav se bo prihodnji teden pričelo novo šolsko leto, pa bomo v knjižnici poletje še podaljšali. Pričakujemo namreč sezname oziroma podatke o prebranih knjigah v projektu Poletavci in najpoletavci. Projekt se bo zaključil 9. oktobra na drugem festivalu medgeneracijskega povezovanja v občini Litija, kjer bomo povezali več vsebin. Mladim bravcem bomo priskrbeli lepe poletavske majice in priznanja. Vsi pa bodo sodelovali v nagradnem žrebanju za šotor, ki je letošnja glavna nagrada.
Podatke o prebranim knjigah oziroma o gradivu pa pričakujemo do 20. septembra, zato je tu še dovolj dni za branje. Če bo poletno branje, bomo videli glede na vreme, važno je, da z branjem pridobimo lepo navado in pa poleg tega morda še čudovito nagrado. In pa še morda opozorilo o odprtosti naših knjižnic. S 1. septembrom se knjižnice znova odpirajo po rednem delovnem času. Prvo septembrsko soboto bo knjižnica še zaprta zaradi izobraževanja zaposlenih, nato pa vas znova pričakujemo v naši knjižnici, tu v Litiji, tudi ob sobotah. Včeraj se je v Litiji začel festival Slovo poletju. Letošnji je že 14. po vrsti in se precej razlikuje od prejšnjih. Razlog so seveda epidemiološke razmere pri nas, tako da se dolgo sploh ni vedelo, ali sploh bo. Organizatorja Zavod za kulturo, mladino in šport Litija in občina Litija sta tako pripravila nov koncept. Kakšen pa bo odziv ljubiteljev prireditve, pa bo znano jutri, ko se bo s tretjim večerom festival končal. Res je, osnovna ugotovitev o letošnjem festivalu Slovo poletju je ta, da festival je. Za razliko od številnih drugih prireditev, ki smo se jim morali odpovedati, zahteva pa je prilagoditve in ta prostorska prilagoditev je na nek način prav prijetna. Dva festivalska dogodka smo preselili v dva parka v mestu Litija, ki sta prav lepo živahna. Prilagoditev je bila tudi ta, da smo se znanim gostom odpovedali in dali možnost domačim ustvarjalcem, tudi te so letos redko dobili priložnosti za nastope, zato pa so nam pripravili zelo atraktiven program in mislim, da bomo vsi uživali v nastopih. Graška Dobrava že dolgo kliče po kakšni prireditvi, tako da smo letos postavili nastop pihalnega orkestra Litija na Graško Dobravo, na igrišče pri Mercatorju. Tako da tudi mislim, da bo to prijeten ambijent, sploh za stanovalce okoliške in mislim, da bo tudi zelo lep večer. Tretji festivalski večer pa bo v soboto ob 20.30 na prostoru pred športno dvorano Litija in sicer letni kino, na sporedu bo film Zvezda je rojena. Je pa drugače delati z vedenjem, da bo nastope spremljala množica 1000, 1500, imeli smo obiske tudi do 3000 ljudi. Letos pa smo enormno veliko dela vložili v to, da bo lahko prireditve spremljalo 200, upamo 400 obiskovalcev. Verjamem, da bomo celo jesen in zimo še živeli z energijo teh dogodkov, saj verjetno ne bomo kmalu v Litiji spremljali podobnih. To so bili dogodki tedna. Naslednje vam bosta iz novega studija predstavila Aleksandra in Tomaž. Nasvidenje.